Ok, bomo kar začeli. Gotovo bo še kdo prišel, ampak zelo malo časa imamo. No. Te srečanja bojo potekala od 19.40 do 21.15 in jaz bom običajno kakšno uro govoril. Namen pa ni to, da jaz predavam, ampak da se pogovarjamo in če imamo potem sam 15 minut časa za razpravo, je to smešno malo. Tako da že zdaj le vse pozivam, da meni je zelo žal, ampak ne bomo imeli akademskih 15. Prosim, bodite 19.30 tukaj, naslednjič ob 19.40 bomo začeli, meni je žal, ampak nisem uspel dobiti kaj daljšega, za daljše čas tole učilanco. Skratka, pozdravljeni vsi na uvodnem srečanju v seminaru o historičnem materializmu. Jaz bi mogoče začel z malo tehničnimi pripombami glede izvedbe seminarja oziroma posameznih srečanj. To bo trajalo 5 minut, potem bomo šli pa na vsebinski pregled seminarja, torej vseh prihodnih srečanj, o katerih verjetno že kaj veste, ker ste prebrali vsaj nekateri na internetu tiste kratke opise, par odstavčne opise o srečanjih. To bo vse skupaj trajalo, upam, da ne več kot 50 minut, potem pa bomo imeli še kakšne pol ure, da vi poveste, če vas je kaj zmotil, da bi radi o čem več slišali, o čem manj, če imate kakšne tehnične pripombe, skratka, o čemrkoli lahko že danes kakšno vsebinsko razpravo načnemo, ampak bodite skromni pri načenjanju kakšnih vsebinskih razprav, ker namen tega srečanja ni že vsebinska razprava, ampak zgolj uvodno srečanje pregled. Kot ste verjetno videli, bojo srečanja potekala vsak torek, od danes, od tega tedna naprej pa do konca januarja, mislim, da 27. januarja imamo zadnje srečanje, samo ena izjema je, naslednji teden, torej čez 7 dni se ne bomo videli v torek, 11. novembra, ampak 13. novembra, 2 dni kasneje, v četrtek, razlog je banalen, mene pač ni v Sloveniji, tako da to je edina izjema, vedno bomo v torek, tej lokaciji, ob tem času se dobivali, sam naslednji teden, še vedno na tej lokaciji in ob tem času, ampak z izjemo četrtka. Zdaj, literatura, ki jo bom jaz pošilil, bo razdeljena na obvezni in neobvezni del. Vsakič, edini pogoj udeležbe tega seminarja je, da preberete tisti obvezni del literature, to bo običajno 30 strani iz različnih kosov literature, in da, ker to bo pač podlaga, na kateri bojo srečanja potekala, ne bomo mogli imeti razprave brez tega, mene boste težji razumeli, tako da tistih 30 strani prosim preberte. Jaz bom poslal vsak torek po koncu vsakega srečanja na Facebook dogodek. Bom poslal seznam literature, tako obvezne kot neobvezne, za tiste, ki nimate Facebooka in gotovo je vsaj kdo, ki ga nima, pa najbolj, da po koncu srečanja prijete do mene, pa mi date svoje maile, pa bom vam poslebi poslal seznam literature. Zdaj, jaz bom pošilil, razen, če bo vam to zelo neprijetno in boste hoteli drugač, to boste na koncu povedali, pošilil bom seznam literature, ne bom pošilil literature, torej PDF-jev ali pa kopij. Iz preprostega razloga, da je kar nekaj te literature, vsakič bom poslal vsaj 15 kosov literature, obveznih bo približno 5 in iz vsakega kosa literature bo obvezno za prebrati kakšnih 5 strani, tako da bo na koncu 25-30 strani vse skupaj. Neobvezne literature bo pa tudi kakšnih 10 kosov in jaz nimam vsega tega več na računalniku, težko bi mi bilo to dol potegant pa vam poslati, vse se pa da dobiti na LibGenu ali pa na Googlu, večino na LibGenu, tisti, ki ne veste, kaj je LibGen, bom na koncu to povedal, bom v Facebook dogodek ali pa na vaše maile poslal link do te strani, to je stran, na kateri je ena vrstica, v katero opišete ime avtorja ali pa knjigo, naslov knjige, in pač dobite to v obliki PDF ali pa MOBI. Tako da, če boste le vi tudi zadovoljni s tem, bi jaz samo sezname literature pošilil. Če pa ne, bom pa pač pošilil kar PDF-je, sam malo več časa mi bo vzel. Zdaj, struktura srečanj je nekako takšna. Tako sem si jaz zamislil, potem boste pa vi povedali, a se vam to zdi ok. Jaz mislim, da bi bilo najbolj na podlagi izkušenj, no, ker sem že imel takšne seminarje in moji kolegi so jih imeli, da na vsakem srečanju jaz kakšnih
40, 50, 60 minut na pol predavam. To ne bo čisto enosmerno predavanje, seveda lahko vmes tudi vi kaj pripomnite, sam dvigujte roke, prosim. Ampak jaz mislim, da je vsem pametno, da jaz na začetku mal več povem, seveda o tem, o čemer bomo brali, potem pa zadnjih 40 minut, ki nam jih bo ostal ali pa več, skupaj razpravljamo. Vi kritizirate mojo interpretacijo literature, se strinjate z njo, postavite kakšna vprašanja, odprete sami kakšne zagate, ki jih jaz nisem, prispevate kaj sami, če bi kdo rad 5-10 minut lahko tudi več kaj govoril o tej literaturi, česar jaz nisem povedal, prosim, kar v tem zadnjem drugem delu, ko bomo razpravljali. To je torej moj predlog, če hočete vi, da kar začnemo z razpravo, boste na koncu povedali, če ne, če mislite, da je ta moj predlog boljši, pa mislim, da lahko ostane tako. Še ena zadnja birokratska zadevščina, jaz sem danes sicer pozabil seznam prisotnosti, na katerega bi prosil, da se podpišete, ampak vsakič, naslednjič ga bom pa prinesel sabo, nujno to potrebujemo, zaradi tega, ker nas, mene in IDEŠ, financira Rosa Luxemburg Stiftung, ki potrebuje teh 20, 30, 40, 50 podpisov, kakorkoli vas bo že hodil na srečanja, da dokažem jaz, da sem res imel ta seminar in ne samo to, to bi lahko dokazal verjetno že z videoposnetkom, ampak da je bil relevanten, da pač niso prišli trije, ampak da vas je prišlo vsaj 10 ali več. Tako da naslednjič bo za cirkuleru seznam prisotnosti, nobenega spam maila vam ne bomo pošiljali, sam dejte prosim dol vršt svoje ime, podpis, pa mislim, da mail, ampak ta mail ne bo res uporabljen za kakšen spam ali karkoli drugega. Ok, tok glede tehnične plati, mislim, da sem vse pokril, če ne, mogoče že zdaj kdo kaj pripomnil, sem kaj pozabil, prosim, dvignite roko. Če ne, bom nadaljeval jaz z vsebinsko predstavitvijo, pa bomo potem imeli še enkrat priložnost na koncu seminarja. Ok, potem bom kar za enkrat nadaljeval. Zdaj, kot sem rekel, jaz bom poskušal kakšnih 40 minut zdaj govoriti o razlogih, zakaj sploh imamo ta seminar, o čem se bomo na njem pogovarjali, kakšen je njegov, mogoče tudi političen namen, kako bo vse skupaj približen na vsebinski ravni zgledal. To je zdaj moj predlog. To, kar bom povedal, je moj predlog. Če boste vi hoteli slišati o čem kaj več, če mislite, da sem jaz kaj izpustil, pa bi moral na seminarju o historičnem materializmu govoriti o kakšni temi, ki sem jih jaz spustil, prosim na koncu povejte, sem toliko fleksibilen, da lahko kaj še ven vržem, pa kaj dodam, če bom le tudi sam poznal to, o čemer boste govorili. Zdaj, zakaj seminar o historičnem materializmu? Kaj bomo delali, o čem bomo razpravljali na njem? Z Ivanom sem se pogovarjal in on je bil zelo strikten, da moram na enostaven način to razložiti, ne zato, ker bi bili vi budci, ampak zaradi tega, ker ne vem, kaj je konc koncu tudi jaz drugačen namen takšnega seminarja, če ne to, da je čim bolj razumljiv in da razjasnimo kaj, kar ni bilo jasno, ko ste brali ali pa boste brali z žargonom polno literaturo. In jaz mislim, da bi se dal na mogoče malo neortodoksen način začeti z razlago o namenu seminarja. Verjetno ste opazali, če ste prebrali vsaj tisto osnoven povzetek, par odstavčen osnoven povzetek seminarja na Facebooku ali pa na kakšni spletni strani, ali pa še toliko bolj, če ste prebrali opis posameznih srečanj, mislim, da na strani Inštituta za delovske študije, da bomo zelo veliko govorili o metodologiji. Sploh na prvih srečanjih bomo izrecno govorili o metodologiji in to ne o historično-materialistični metodologiji, ampak o obče sociološki metodologiji. Verjetno ste bolj ali manj upravičeno, verjetno kar bolj upravičeno, nekateri bili skeptični glede tega, pač ponavadi so razprave o metodologiji zelo, če že ne, neproduktivne, pa sterilne in abstraktne, vsaj zelo dolgočasne. In velikrat so same sebi namen. Tudi jaz sem konc koncev to doživel, ko sem na FDV-ju poslušal neke metodologije o sociološkem pa komunikološkem raziskovanju. No in ravno zaradi tega, pa še zaradi dveh drugih razlogov, jaz mislim, da moramo marsikaj povedati o metodologiji. In že zdaj bom povedal, da sicer bomo izredno o metodologiji govorili samo na naslednjih dveh srečanjih, na ostalih desetih ali devetih bomo bolj posredno se dotikali metodoloških razprav in zagad,
ampak vselej bomo govorili o metodologiji. Zakaj? Trije razlogi. Prvič zaradi tega, ker mislim, da malo kdo veliko ve ali pa dovolj ve o metodologiji in to ni dober. Na faksu, vsaj, kakor sem jaz poslušal, pač se ne predstavi običajno dober metodologija ali pa vsaj ne na zanimiv način in to je zelo problematično. To je problematično zaradi drugega razloga, zaradi katerega bomo govorili o metodologiji. In to je, da metodologija je, tudi če sama zanika to, zelo politična. Vem, da se to zdi čuden, ampak nekatere politične implikacije raznih teorij, vsaka teorija more na neki metodologiji sloneti, tudi če sama misli, da to ni tako, in bomo videli, zakaj je to res. Vsaka teorija, iz vsake teorije nekatere politične implikacije praktično neposredno sledijo. Tudi če se teoretiki ali pa tisti, ki poslušajo to teorijo, tega ne zavedajo in te implikacije sledijo iz metodologije, na kateri temelji teorija. To je zelo pomembno, ker, mislim, sej verjetno nekateri to že jasno, ampak ko bom danes govoril o metodologiji, pa naslednjič še to bolj podrobno, kot tudi sami kaj prebrali o metodologiji, boste videli, kako radikalne posledice ima še tako nedolžno zveneča in neutralna, objektivna, znanstvena metodologija. No, ampak tretji razlog, in ta se mi zdi pa najpomembnejši, tudi najbolj vsebinski, je pa preprosto nasleden. Zdaj, jaz bom postavil nekoliko polemično tezo in o njej lahko upam, da bomo polemizirali, ampak jaz bi rekel, da velik del sociologije, obče sociologije, klasične sociologije, pa tudi historičnega materializma in ne samo velik, ampak res skoraj ves del sociologije in historičnega materializma, tudi v njunih najbolj konkretnih vsebinskih izpričevanjih, preučevanjih, ugotovitvah, problemih, dilemah in podobno, izvira ta, te raziskovalne agende, sociološke šole, odgovori na neka vsebinska vprašanja, vsebinske ugotovitve, vse to, kar se sliši zelo konkretno in metodološko nedolžno, izvira, po mojem mnenju, iz enega samega splošnega, abstraktnega metodološkega problema ali pa metodološke dileme, metodološkega vprašanja. In preden povem, kaj je to, mislim, da moram povedati še to, da historični materializem se je razvil v veliki meri tudi kot poskus, vsebinski, konkreten poskus, odgovoriti na to splošno metodološko vprašanje. In ne samo to, Marx v 18. Brumairu Ludvika Bonaparta v enem od njegovih političnih tekstov iz 50. let 19. stoletja govori ravno o tem, o srednjem metodološkem vprašanju. Marsikdo ga bo poznal, oziroma bo poznal Marksovo formulacijo tega metodološkega vprašanja ali pa rečemo bolj metodološke dileme in to je seveda slavni Marksov izrek, da ljudje delamo lastno zgodovino, ampak ne pod okoliščinami, ki smo si jih sami izbrali. Zdaj, to se sliši zelo nedolžno ali pa, mislim, zelo truistično seveda, da je res, da ljudje delamo lastno zgodovino, kdo pa drug in seveda, da je ne delamo preprosto tako, kot si sami želimo, ampak se rodimo že v neke okoliščine, v neke družbene odnose, mogoče bi nekdo celo rekel zakone in podobno. No, ampak kot bomo odkrili, tako v historičnem materializmu, kot v obči sociologiji zadnjih 150 let, odkar obstajata, ni bilo dobrega ali pa je malo kdo podal dober odgovor na to vprašanje, na to metodološko zagato, torej, kaj točno pomeni, da ljudje delamo lastno zgodovino, ampak ne v okoliščinah, ki smo si jih sami izbrali, kaj so te okoliščine, ki se jih nismo sami izbrali, kaj pomeni, da si jih nismo sami izbrali, kako vplivajo na naše delovanje, na naše ustvarjanje zgodovine in konc koncev, kako mi ustvarjamo prek ustvarjanja zgodovine tudi same te okoliščine. In zdaj, na prvem srečanju, kot ste videli, bomo zato govorili o dveh metodoloških principih, ki sta praktično vladala obči sociologiji, pa tudi marksizmu, do nekje 80. let prejšnjega stoletja. Od klasikov naprej, od Marksa, Maxa Webera, Emila Durkheima, Georga Simla in tako naprej, sta dva metodološka principa polarizirala sociološko skupnost in dominirala njene vsebinske razprave in njene vsebinske ugotovitve, tudi najbolj konkretne in najbolj neabstraktne, ne metodološko zveneče. To sta jasno na eni strani metodološki individualizem in pa na drugi metodološki holizem oziroma metodološki kolektivizem, kot se mu tudi včasih reče.
Metodološki individualizem se je sicer obstajal že pred Maxom Weberom, pred klasikom, tem očetom moderne sociologije, ampak je v času njegovega pisanja, torej v času začetka 20. Stoletja, to nekje 1910-1920, je ravno s teksti Maxa Webera, tega nemškega klasika sociologije, postal uveljavljen ali pa je dobil svoj največji teoretski izraz. Obstajal je torej že prej metodološki individualizem, ampak z Weberom je postal res nekaj vplivnega. Predvsem z njegovo posthumno objavljeno knjigo Gospodarstvo in družba. Mislim, da leta 21. Metodološki individualizem je potem cvetel v področju neoklasične ekonomije in pa v sociologiji pod paradigmo teorije racionalne izbere, sploh v 70. pa 80. letih prejšnjega stoletja. V marksizmu je pa konc koncev tudi bil, čeprav se bo mogoče komu to zdelo čudno, kar vpliven, vsaj v nekaterih obdobjih, enkrat z Sartrom v 50. 60. letih in z njegovimi sledilci, Sartre je bil metodološki individualist, in pa v 80. pa 90. z tako imenovanimi analitičnimi marksisti, o njih ne bomo veliko govorili, ampak to so tako znani splošno, obče sociološki teoretiki, kot je Jon Elster, o njem bomo govorili, ekonomist, neoklasično marksistični ekonomist John Romer in pa tudi še en sociolog, kar dobro poznan sociolog, Adam Przeworski. Analitični marksisti torej so bili tudi metodološki individualisti in celo trdili so, da marksizem pade, če ne sprejme metodološkega individualizma. Bomo govorili o razlogih, zakaj so to rekli. Danes metodološki individualizem ni več prisoten v sociologiji oziroma zelo redko kdo se strinja z njim, je pa še vedno prisoten v neoklasični, torej tej mainstream, prevladujoči ekonomiji, v kateri ste gotovo že kaj slišali tudi v časopisih in mogoče najpomembneje metodološki individualizem pomeni naslednje. Metodološki individualisti začnejo s to zelo zdravorazumsko, intuitivno predstavo o človeku in družbi, da vse, kar zares obstaja, je v bistvu človek. So posamezniki, subjekti. In naj že tukaj pripomnim, jaz, ko bom govoril o subjektih ali pa človeku ali pa posameznih, bom govoril o agencih, angleško agents. Bolj ali manj arbitrarna izbira besede, običajno sociologi to besedo uporabljajo in običajno podarjajo, ponujajo razlog, sledeči razlog za rabo tega izraza, ne pa izraza subjekt, ki se v filozofskih krogih običajno uporablja. Preprosto agens ima konotacijo namernosti, aktivnosti, delovanja, medtem ko subjekt ima konotacijo podrejenosti in mi bomo v nasprotju z metodološkimi holisti, do katerih še pridemo, poudarjali, da ljudje, agenci, niso zgolj pasivni produkt družbe, ampak aktivno ustvarjajo družbo, so agenci. Skratka, metodološki individualisti začnejo s to intuitivno predstavo, da vse, kar zares obstaja, so človeška bitja, družba je agregat človeških biti in njihovega delovanja in zato je tudi ta osrednji metodološki problem, ki sem ga prej z Marksovim aforizmom opisal, ljudje delamo lastno zgodovino, ampak ne v okoliščinah, ki smo se jih sami izbrali, tega bi lahko na malo bolj tehnični način formuliral tudi kot problem povezave ali pa odnosa med na eni strani agensom, posameznikom, subjektom in na drugi družbeno strukturo, družbenimi strukturami, družbo, družbenimi dejstvi in podobno. Skratka, intuitivno si predstavljamo, da obstajajo ljudje in družba, zdaj pa vprašanje je, kako to dvoje povezati. To je to ključno metodološko vprašanje, s katerim se je Marx zbodil v 18. Brumairu in pa s katerim se bomo mi in s katerim, pravim, se je velik del sociologije. Torej, če se vrnem nazaj k individualistom, oni bi rekli, oni bi na ta problem odgovorili, da pravzaprav sploh ni problem, ker družbene strukture, ki naj bi bile nekaj zunanjega agensom, niso zunanji agensom. Družbene strukture so zgolj, ali pa družba, če hočete bolj laično, so zgolj agregat, skupek, vsota posameznega delovanja posameznih agencov. Imamo skupek ljudi, 7 milijard ljudi, ki deluje, kakorkoli pač že individualno deluje in družba je preprosto skupek teh posameznih aktov, agencov. To trdijo metodološki individualisti. Zanikajo, da so družbene strukture nekaj tam zunaj nas ali pa da je družba nekaj več kot seštevek, vsota posameznih aktov, agencov in da zato družbena struktura ali pa družba ni nič nekaj zunaj nas, kar vpliva na nas, nas vzročno pogojuje, kar zamejuje naše delovanje.
No, metodološki holisti so pa svojo teoretsko utemeljitev, svoj teoretski vpliv dobili z deli dveh klasičnih sociologov, prav tako, kot so individualisti dobili to z Maxom Weberom, to sta Emil Durkheim in pa Talcott Parsons, francoski in angleški oziroma ameriški sociolog. Spet, oba sta delovala v prejšnjem stoletju, Durkheim mal pred Parsonsom, Parsons je bil v času druge svetovne vojne zares pisu. Ona dva metodološki holisti so z Durkheimom in z Parsonsom dobili torej utemeljitev nasprotnega metodološkega principa, nasprotnega metodološkemu individualizmu. Če individualisti pravijo, da vse, kar zares obstaja ali pa kar je zares pomembno za sociologijo, so posamezniki, njihove namere, njihove želje, njihovi interesi in njihovo posamezno delovanje, njihova zavest, družba je pa potem pasivni odsev teh posameznikov njihovega delovanja, so holisti trdili nasprotno. Holisti so trdili, da ok, seveda res obstajajo človeški organizmi, ljudje, ki hodijo na okoli in pritiskajo na gumbe, jasno, kdo bi zanikal to, ampak ne samo, da ti ljudje niso nič, dokler ne postanejo to, kar so v družbi, torej ti ljudje so izključno družbeni ljudje, so družbeni agenci, predtem so zgolj, če uporabimo znane besede Emila Durkheima, nedoločen material. Ti ljudje postanejo določen material, nekaj, kar ima vzročen vpliv na svet okoli sebe, zgolj v kontekstu družbe. Družba jih naredi, družbene norme, družbene prakse, družbene strukture jih naredijo, te agence, za to, kar so. No, ne samo to, hkrati holisti pravijo še, da so družbene strukture nekaj zunanjega agencom, nekaj, kar neodvisno od njih obstajajo, nekaj ob kar agenci trčijo. Strukture so nekaj, kar bi lahko rekel, bdi nad glavami agencov in določa, kaj ti agenci delajo. Zato so družbene strukture razumljene kot neke nadindividualne entitete, ki imajo podoben ontološki status kot ljudje. Tako kot obstajajo ljudje, pravijo holisti, obstajajo tudi neke reči, ki jim pravimo družbene strukture. In kot sem rekel, te družbene strukture po holistih absolutno določajo, kar agenci delajo. To, kar agenci delajo, delajo zato, ker so v določeni družbi. Torej, holisti zavračajo obstoj avtonomnega subjekta, medtem ko metodološki individualisti zatrjujejo, da vse, kar obstaja, je avtonomni subjekt. Družba zgolj sledi iz avtonomnega subjekta. Holisti trdijo nasprotno. No, po Durkheimu in Parsonsu so holisti postali izjemno vplivni v socioloških krogih, predvsem s porastom strukturalizma, z takšnimi avtori, kot so naprimer Claude Lévi-Strauss, v marksizmu pa še toliko bolj znano vsem tukaj verjetno, Louis Althusser, pa njegova sledilca Nikos Poulantzas in Goran Terborn, to se vse dogajalo v 60-ih, 70-ih, 80-ih letih, potem pa, ko je strukturalizem razpadl v 80-ih letih, je pa metodološki holizem preživel v sociologiji pod drugo preobleko, to je pod preobleko gibanja, ki se mu pravi poststrukturalizem. Kaj je poststrukturalizem, ne bi zdaj, sem vas že tako zasipil z dost definicijami in imeni, tako da o poststrukturalizmu več na naslednjih srečanjih. Dovolj je, da veste, da holizem je, tako kot individualizem, ustrajal v sociologiji. Jaz mislim, da je bil celo bolj prisoten v sploh v tem radikalnem delu sociologije kot individualizem in še danes je mnogo kateri holist z nami v poststrukturalistični preobleki v sociologiji, tako kot v filozofiji. No, ampak načeloma, in zdaj prehajam na drugo srečanje, o čem bomo govorili na drugem srečanju, načeloma se nekje v 80-ih zgodi napredek. V 80-ih, pa že malo prej, sociologi vseh političnih barv začnejo izražati svoje nezadovoljstvo nad tem stalnim sporom med na eni strani individualisti in na drugi holisti. Nikoli se niso mogli med seboj strinjati, medtem ko mimo grede so eni individualisti tekom svojega življenja postali holisti in obratno. In zdel se je res, da oboji imajo neki prav, seveda je res, da je težko trditi, da družba obstaja kot nekaj zunanjega ljudem, ki jo sestavljajo, ampak po drugi strani se pa tudi zdi čuden, da bi samo ljudje obstajali. Seveda obstajajo neke zamejitve, ne?
Seveda, da delamo svojo zgodovino pod okoliščinami, ki si jih nismo sami izbrali, ampak smo se rodili v njih. No, ampak vsejen razrešitev tega spora se ni zgodila, zato so sociologi, kot so Peter Berger, Thomas Luckmann, Anthony Giddens, Pierre Bourdieu, Zygmunt Bauman, Ulrich Beck in podobni modernejši, sodobnejši sociologi v 80-ih začeli kovati odpor tako proti individualizmu kot proti holizmu. So rekli, nekako bo treba iti onkraj obeh teh paradigem. Oboje je nezadovoljivo. Oboje je preveč tendenciozno, preveč enostransko. No in sploh pod vplivom teh teoretikov, sociologov, ki sem jih omenil, se je razvila paradigma ali pa skupek paradigem, ki jim bom jaz rekel sledeč nekaterim drugim sociologom, sociologija prakse. Sociologija prakse je torej ta tretji metodološki pristop, o katerem bomo govorili. Sociologija prakse je krovni termin, ki zajema različne sociologe, nekaj sem jih omenil ravno kar, ki so skušali iti onkraj lažno dilemo, po njihovem mnenju lažno dilemo, med individualizmom in holizmom. Zakaj sociologija prakse? Banalen odgovor oziroma razlog, zaradi tega, ker sociologi prakse v fokus svojega raziskovanja, vsebinskega, ne metodološkega, vsebinskega, konkretnega raziskovanja, ne postavljajo niti na eni strani agensov, niti struktur, kot so delali izmenično individualisti in holisti, ampak nekaj tretjega, družbene prakse. Pravijo sociologi prakse, da vse, kar zares obstaja, nista avtonomni subjekt na eni strani, avtonomna struktura na drugi strani, avtonomna družba na drugi strani, ampak družbene prakse. Struktura in agens obstajata zgolj v in skozi te družbene prakse. Neodvisno od družbenih praks, noben od njiju ne obstaja, noben od njiju nima avtonomnega obstoja, noben od njiju ne vpliva drug na drugega na vzročen način, ker, kot pravim, sploh ne obstajata. No, ampak to vem, da se zdaj zdi zelo čuden, kako bi lahko sploh dokaj tazga trdil, ampak bo postalo bolj jasno na drugem srečanju. Preprosto nimam dosti časa, da bi zdaj šel v podrobnosti glede tega, ampak ne skrbte, bom kar neki primerov navedel, tako da bo to bolj jasno. No, tretja, oziroma četrta metodologija, o tej bomo tudi govorili na drugem srečanju skupaj z sociologijo prakse, in pa pravim jaz, spet sledeč drugim sociologom, socialni realizem. Socialni realizem se je strinil v 80-ih z sociologi prakse, da tako individualizem kot holizem nista zadovoljiva odgovora, zadovoljiva metodološka okvira za sociološko raziskovanje ali historično-materialistično, torej marksistično, ali obče sociološko raziskovanje, moramo iti nekako onkraj teh obeh lažnih polarnosti. No, ampak v nasprotju s sociologi prakse so pa zanikali, da niti struktura, niti agens ne obstajata. Kot sem rekel, sociologi prakse so rekli, da niti struktura, niti agens ne obstajata, da vse, kar relevantno so družbene prakse, socialni realisti to zanikajo. Socialni realisti pravijo, ne, moramo sprejeti to, kar pravita individualizem in holizem. Torej, moramo sprejeti, da obstajata tako relativno avtonomen subjekt na eni strani, kot družba ali pa družbene strukture, ki so nekaj več kot zgolj agregat posameznega delovanja agensov, to moramo sprejeti obe te na nek način polarnosti, ampak ju povezati, ugotavljati, kako agens vpliva na strukturo in struktura na agensa na zadovoljivejši način. Torej, moramo ju nekako dati skupaj. Ne tako, kot ju dajo sociologi prakse, ki v nek nerazločljiv amalgam spnejo. Rečejo, struktura in agens oba sta skupaj prakse. Socialni realisti pravijo, ne, dajmo jih držati ločene, ampak dajmo proučiti skozi čas, kako se pogojujeta. Kako agensi, ki se rodijo v že neke vnaprej dane strukture, ki bi jih lahko razumeli kot družbene odnose med družbenimi položaji, in tudi to bom konkretiziral na naslednjih srečanjih, kaj točno pomeni družbeni odnosi med družbenimi položaji. Skratka, kljub temu, da so ti družbeni odnosi in družbeni položaji nekaj več kot zgolj agregat delovanja sedanjih agensov, torej sedanji agensi trčijo ob njih kot nekaj zunaj danega, pa vseeno sedanji agensi spremenijo to s svojim delovanjem, te strukture, ali jih pa obnovijo. In moramo preučiti, kako ta interakcija, agens, struktura, agens in podobno, kako drugega vzročno pogojujeta. To so torej ti štirje metodološki pristopi, o katerih bomo veliko več in veliko bolj podrobno govorili na naslednjih dveh srečanjih. Ta zadnji, četrti, socialni realizem je ta, ki ga bom jaz zagovarjal.
In ta je tisti, za katerega bom jaz trdil, da je implicitno, mestoma pa tudi izrecno, prisoten v delih Karla Marksa. In bomo pogledali neki citatov, neki njegovih del in bomo skušali ugotavljati, a je to res. V vsakem primeru pa je socialni realizem, tukaj moram biti intelektualno iskren, tisto, kar jaz zagovarjam. Jaz mislim, da tako individualizem, kot holizem, kot sociologija prakse so metodologije, ki jih moramo absolutno zavreči. In me seveda zanima, kaj si boste o tem vi mislili. Zdaj pa, kar bomo na teh dveh metodoloških, izredno metodoloških srečanjih še delali, preden grem na ostala srečanja, je pa tudi naslednje. Ne bomo govorili samo o tem, kaj sta individualizem, holizem, sociologija prakse in socialni realizem, kar sem zdaj že na zelo abstraktni ravni povedal. Tega ne bomo sam ponazarjali s primeri, ne bomo se sam pogovarjali o tem, kje sta analitično nezadovoljiva, zakaj moramo vse te tri prve metodologije zavreči in zakaj se moramo s četrto, po mojem mnenju, strinjati. Ampak bomo govorili tudi o povezanih problemih, ki se nanašajo na to, čemur sociologi običajno rečejo sociološki mikrotemelji. Mikrotemelji so to, o čemer smo se zdaj pogovarjali. Mikrotemelji so razlaga povezave med strukturo in agensom. Kako sta struktura in agens, posameznik in družba povezana, kako drug na drugega vplivata na bolj konkretni ravni, ne samo na tej abstraktni metodološki. Da bomo ugotavljali, kateri mikrotemelji so, na kakšen način torej razlagati to povezavo med strukturo in agensom, bomo govorili o petih dilemah. O petih zelo prominentnih, ne samo metodoloških, ampak tudi vsebinskih dilemah, problemih, vprašanjih, ki prevevajo tako sociologijo kot historični materializem. Prvič, govorili bomo o različnih pojmih racionalnosti. Jaz mislim, da tako obča sociologija kot historični materializem ne morata pri svojem preučevanju brez predpostavke racionalnosti. Morata predpostavljati, da so agensi, ljudje, človeška bitja, kolikor toliko racionalni. Če ne predpostavljamo tega, potem ne moramo nič narediti. Potem, če niso racionalni, potem ne moramo o ničemer govoriti. No, ampak, kot bo verjetno marsikomu zdele, bojo ostale kocine na hrbtu, ta pojem racionalnosti je običajno v sociologiji, v ekonomiji zelo problematičen in upravičeno ga problematiziramo. Namreč obstaja več ponovanj racionalnosti. Prevladujoče, tako v sociologiji kot v neoklasični ekonomiji, pojmovanje racionalnosti je instrumentalna racionalnost. Zdaj, tako kot je Max Weber utemeljitelj metodološkega individualizma, je niti toliko po naključju utemeljitelj instrumentalne racionalnosti. Spet, že prej v 19. stoletju in še predtem so imeli spoh politični ekonomisti pa marginalistični ekonomisti že to pojmovanje, torej ljudje so racionalni v smislu instrumentalne racionalnosti, vsako delovanje, ki ga ljudje izvršijo, je racionalno, ukolikor je instrumentalno racionalno, in bom v trenutku povedal, kaj pomeni instrumentalna racionalnost, ampak Weber je spet tisti, ki je res znan za to, da ga je prinesel v to pojmovanje, v sociologijo. No, torej, jaz mislim, da obstajata predvsem instrumentalna racionalnost na eni strani in substantivna racionalnost na drugi strani. To sta dva pojma racionalnosti, ki se je uporablja običajno v sociologiji, brez katerega, vsaj enega od teh, mislim, da moramo pozabiti na historični materializem in tudi na sociologijo nasplošno in katera moramo zagovarjati ali pa izpodbijati. Ne moramo jo kar zaobiti in reči, mi ne bomo predpostavljali, da so radi racionalni, saj vidite, kako so iracionalni. Zdaj, kaj je instrumentalna racionalnost? Zelo na hitro, ker bomo o tem bolj podrobno govorili v naslednjem srečanju. Instrumentalna racionalnost naredi par predpostavk. Po tistih sociologih, ki predpostavljajo, da je delovanje agensov racionalno zgolj, ukolikor je instrumentalno racionalno, so naslednji kriteriji racionalnosti. Prvič, agensi so racionalni, če so sebični. Drugič, agensi so racionalni, če maksimirajo svojo koristnost, pri čemer je koristnost definirana kot subjektivne preference, to, kar si vi subjektivno želite, ne glede na to, kaj so te subjektivne preference. Subjektivne preference so dane. Ali pa so, kot so potem neki neoklasični ekonomisti se skušali nekaterim problemom subjektivnih preferenc izogniti, so razvidne tako, da na podlagi tega, kar agensi delajo,
mi sklepamo o tem, kaj so njihove preference. Temu se reče revealed preference. Torej, prvič, neka dejavnost bo racionalna, če je sebična, drugič, če maksimira koristnost agensa, ki jo izvaja, in tretjič, če se agens ne ukvarja pri tem svojem delovanju z moralnimi razsežnostmi cilja, k kateremu sledi s svojim delovanjem. Torej, cilji, k kateremu sledi, subjektivne preference, zadovoljevanje potreb in podobno, morajo biti dani. Morajo biti dani in v njih ne moramo presojati. Ne moramo reči, da je nekaj boljš, nekaj pa slabš. Substantivna racionalnost, na drugi strani, je pa prvič opusti vse te predpostavke. Delovanje je lahko racionalno, tudi če ni sebično. In veliko krat bo tako. Pogledali si bomo primer zaporniške dileme, o katerem verjetno že kaj veste, kjer instrumentalni racionalisti zahtevajo, da se agenci ravnajo racionalno, oziroma da se bodo ravnali racionalno zgolj, če bojo izdali svojega partnerja in če bojo naredili tisto, kar je maksimiran njihov lastni interes, razumljen kot maksimiranje subjektivne preference, in torej, če bojo pri tem sebični. Zdaj, problem je seveda to in to je v teoriji iger zelo razvpit problem, da zaporniška dilema ne obstaja v resničnem svetu. Ko so ljudje v resničnem svetu soočeni z zaporniško dilemo, običajno ne ravnajo sebično, ampak naivno bi bilo sklepati, kot sklepajo neoklasični ekonomisti in teoretiki racionalne izbere, da so agenci zato iracionalni. Torej, zato, ker običajno, ko jih nekdo zajame in muči, pustijo, da so mučeni, če imajo dobre razloge, da bojo s tem partnerju pomagali. Zato prvič pojmovanje racionalnosti kot substantivne opusti predpostavko sebičnosti. Nobenega razloga ni, da bi predpostavljali, da je delovanje agencov racionalnost, če in samo, če je sebično. Drugič, substantivna racionalnost opusti predpostavko maksimiranja koristnosti. Delovanje je lahko racionalno, tudi če ne maksimira koristnosti. Dovolj je, če je skladno z nekimi interesi agensa. Ni treba, da jih maksimira. Tretjič, delovanje bo racionalno, tudi če, in jaz bi rekel samo če, se bojo agenci ukvarjali tudi z moralnimi razsežnostmi svojih danih preferenc, svojega cilja, kateremu temelijo z delovanjem. Torej, če bo kdo izražil pomisleke na razumski ravni, pomisleke glede cilja, kateremu stremi svojim delovanjem, je to ravno znamenje racionalnosti, ne obratno. In če se bo kdo odločil, da je racionalno se vesti v skladu s tem, da te nekdo še naprej muči, zato ker ti tako ceniš osebo v drugi sobi in nočeš, da bi ona doživljala to, kar ti zdaj doživljaš, je to popolnoma racionalno. To je tisto, kar nas dela človeška bitja, ne pa te avtomatske homoekonomikuse, o katerih govori neoklasična ekonomija. No, ampak o tem bolj natančno, z več primeri in bolj razumljivo na naslednjih srečenjih. Druga dilema, glede katere se bomo pogovarjali v zvezi s tem problemom mikrotemeljev, povezave, agensa in strukture, so različne vrste razlag. V sociologiji in tudi v historičnem materializmu grobo rečeno obstajajo na eni strani intencionalne ali pa namerne razlage in na drugi strani funkcionalistične razlage. Spet, zelo na hitro, bolj natančno bomo o tem govorili na prihodnih srečanjih, intencionalne razlage so razlage, ki skušajo sociološke ali pa družbene pojave razlagati izključno tako, da se sklicujejo na individualne interese, potrebe, želje, prepričanja in podobno individualnih agencov. Na podlagi njihovih interesov, materialnih in družbenih, na podlagi njihovih želja, potreb in podobno, skušajo deducirati družbene pojave in sociološke razlage. Na drugi strani imamo funkcionalistične razlage. Funkcionalistične razlage, mimo grede intencionalne razlage, so običajno tiste, k katerim se zatekajo metodološki individualisti. Bo v trenutku postalo jasno, zakaj, ali pa je verjetno že. No, funkcionalistične razlage so pa tiste, k katerim se običajno metodološki holisti spet iz dobrega razloga zatekajo, in funkcionalistične razlage pa delujejo po dveh ternicah. Prvič, če se, in ponevadi se, sklicujejo na potrebe ali pa interese, se nikoli ne sklicujejo na potrebe ali pa interese individualnih agencov, ampak vedno kolektivnih agencov, kolektivnih entitet, naprimer razredov, države, kapitala in podobno. Govorijo o interesih ali pa potrebah kapitala ali pa potrebah države in podobno. Drugi ter, po katerem deluje funkcionalistične razlage, so pa tako, da razlagajo obstoj družbenih pojavov na ta način, da se sklicujejo na pozitivne učinke teh družbenih pojavov, ki jih imajo ti družbeni pojavi na neke druge družbene pojave.
primer. Razlago etnične diskriminacije so marksisti, na žalost, marsikdaj razlagali tako, da so se sklicevali na njene pozitivne učinke, ki jih ima na obnavljanje kapitalizma. Rekli so, etnična diskriminacija obstaja v veliki meri, recimo, če že ne absolutno, zato ker cepi delavsko solidarnost in ker s tem, ko cepi delavsko solidarnost, omogoča reprodukcijo kapitalizma. To je primer funkcionalistične razlage in jaz bom skušal pokazati, sledeč Giddensu in nekaterim historičnim materialistom, da so takšne razlage običajno popolnoma nezadovoljive. No, ne glede na to, a se strinjate zaenkrat z mano ali ne, je dejstvo, da obstajajo predvsem dve vrsti razlag v sociologiji, intencionalne in funkcionalistične, po analogiji obstajata te dve vrsti razlag tudi v historičnem materializmu in mi moramo ugotoviti, kjer od teh dveh je ustrezna ali pa kako kombinirati obe. Tretji problem ali pa tretja dilema, s katero se bomo ukvarjali, tako z ozirom na historični materializem kot občo sociologijo, ko bomo govorili o metodologiji, je ta opevani problem pojma človeške narave. Večina sociologov, večina marksistov celo, zavračala. Človeška narava v najboljšem primeru je neko prazno vozilo, ki ga itak družba napolni, ki ga napolnijo družbeni odnosi. No, vse zadnje je Marx v šesti tezi o Feuerbachu govoril, da ni nikakršne Feuerbachovske esencialne substance, ki prebiva nekje v človeku in iz katere bi tekla vsa družba in vsi družbeni odnosi. Marx pravi, da so bistvo človeka družbeni odnosi, v katerih je. In zaradi tega, zaradi te šeste teze v Feuerbachu, je vsaj večina historičnih materialistov bolj ali manj samozavestno odklanjala pojem človeške narave. Zdaj, jaz mislim, da tukaj bom verjetno najbolj polemičen in o tem bomo, upam, da veliko razpravljali na tem drugem metodološkem srečanju, jaz mislim, da ne samo, da je seveda res, da človeška narava obstaja in da ni res, da je človek samo to, za kar ga družba naredi, ampak mislim, da nujno potrebujemo pojem človeške narave, če hočemo ustrezno razložiti, kako sta agens in struktura povezana. Če hočemo imeti ustrezne mikrotemelje, tako kot obči sociologi ali pa kot historični materialisti, absolutno nujno potrebujemo nek pojem človeške narave. Drugič, in verjetno enako polemično, jaz mislim, da ne samo, da se Marx ni odrekel pojmu človeške narave, trditev je, znan primer je Louis Althusser, ki je teoretski antihumanist, med drugim to pomeni, da zavrača pojem človeške narave. Althusser je govoril o epistemološkem rezu med mladim in zrelim Marxom in čeprav je priznal, da, ker je, ne moreš tega zanikati, da je mladi Marx, tam nekje do 50-ih, govoril o človeški naravi in jo absolutno sprejemal, da pa vsaj zreli Marx Kapitala in Grundrisse, ni imel pojma človeške narave in ga je celo zavračal. Jaz mislim, da to nikakor ne drži. Ne samo, da je zreli Marx se držal pojma človeške narave, tako v Grundrisse, tako v prvem zvezku Kapitala, kot v tretjem zvezku Kapitala in v svojih znanih rokopisih z naslovom, ki ga je dal Karl Kautsky, teorije o presežni vrednosti. Jaz mislim, da tudi ni nobenega razloga, obstajajo ravno obratni razlogi, da bi se Marx odrekel pojmu človeške narave. In neodvisno od tega, o tem se bomo jasno pogovarjali, a je res Marx zavračal pojem človeške narave, vsaj zreli Marx, ali ne, jaz mislim, da ga historični materializem, ta pojem, nujno potrebuje. Neodvisno od tega, kaj je Marx rekel, pa kaj ni rekel. No in zadnji, v bistvu četrti, še enega imamo potem, četrti problem, oziroma četrta dilema, s katero se bomo soočali, o njej sem že malo govoril prej, so različni pojmi družbenih struktur. Kako razumeti te okoliščine, ki si jih nismo sami izbrali? Kaj so družbene strukture? A so družbene strukture to, kar holisti pravijo? Torej, neke nadindividualne entitete, ki obstajajo zunaj nas, zunaj agensov in določajo naše delovanje? Ali so mogoče neki bolj blagega, to, kar naprimer Anthony Giddens piše, so le virtualna pravila in surovine, skupek virtualnih pravil in surovin, ki ne obstaja, dokler jih agensi ne udejanijo v svojih praksah. Torej, po Giddensu strukture niso nekaj, kar bi zunaj agensa obstajali, niso nekaj, kar ima vzročen vpliv na agense, ampak obstajajo v in skozi družbene prakse, ki jih udejanjajo
agencij. No, potem seveda je tudi možnost, da strukture razumemo kot individualisti, torej kot nekaj, kar sploh ne obstaja, kot miselno abstrakcijo, kot skupek ljudi, skupek delovanja ljudi, posameznikov. V tem primeru tudi struktura ne more imeti vzročnega vpliva, se ne obstaja zares, se je samo ime, ki ga nadenemo temu, kar zares obstaja, torej ljudem in njihovi dejavnosti. No in zadnja dilema, s katero se bomo ukvarjali, potem grem pa na preostala srečanja in verjemte, hitrejši bom pri obdelavi ostalih srečanj, kot sem bil zdaj, bodo pa različne teorije subjekta ali pa teorije agensa. Jaz mislim, da tudi to, tako obči sociologi kot historični materialisti nujno potrebujejo, torej morajo se odločati, kaj je za njih subjekt, brez tega ne morajo govoriti o tem, kako sta agens in struktura povezana in brez tega ne morajo govoriti o bolj vsebinskih, bolj konkretnih, bolj tuzemskih in življenjskih socioloških razlagah. Zato bomo govorili o različnih teorijah subjekta, jaz bom povedal, katera je tista, za katero jaz mislim, da je najboljša, tista, ki jo rabi, po mojem mnenju, historični materializem in govorili bomo tudi o teorijah subjekta, ki prevladujejo v sociologiji. Govorili bomo o teorijah subjekta, ki ga, kot si lahko verjetno predstavljate, ali prikazuje kot izključno naravno danega razumskega človeka narave, to so razsvetljenske teorije subjekta, Descartova je naprimer takšna, metodološki individualisti imajo takšno teorijo subjekta in pa nekateri sociobiologi. Potem na drugi strani in na drugem ekstremu bomo govorili o teorijah subjekta, ki ga prikazujejo, torej subjekta, kot izključno družbeno danega, kot nekaj, kar je kvalitativno popolnoma drugo od narave, ki ga zoprstavijo naravi, ki predstavijo subjekta ne kot del narave, ali pa celo kot njegov pasivni učinek, kot ga tisti, o kateri sem malo prej govoril, ampak kot nekaj, kar je absolutno zoprstavljeno naravi in nima nobene zveze z naravo. To so v sociologiji modne teorije subjekta, ki jih imajo tako poststrukturalistični sociologi in filozofi, kot tudi metodološki holisti. Po metodoloških holistih, kot sem že omenil, je subjekt izključno družbeno dani produkt. No in potem bomo govorili jasno, to si tudi lahko predstavljate, o neki srednji poti, o subjektu kot o tako naravno ustvarjenemu, kot družbeno ustvarjenemu, kot o nečem, kar vznikne na stičišču med družbo in naravo. Ok, no zdaj pa še ostala srečanja in res 15 minut bom verjetno porabil za ta ostala srečanja. Potem pa k razpravi. Na četrtem srečanju, to je prvo srečanje po zadnjem metodološkem, čez 3 ali 4 tedne, vse piše na internetu. Na četrtem srečanju se bomo malo odmaknili od tega zelo metodološkega, izredno metodološkega raziskovanja in razpravljanja in bomo naredili korak nazaj ali pa korak naprej, kakor hočete, k pregledu raznih znanih, vplivnih, močnih očitkov socioloških, filozofskih in tako naprej, očitkov historičnemu materializmu. Govorili mislim, da bomo predvsem o 6, če se boste s tem strinjali, o 6 očitkih historičnemu materializmu, ki pa jih lahko razdelimo na predvsem Webrovske sociologe in pa poststrukturalistične sociologe. Webrovski sociologi, tisti, ki jih navdihuje Max Weber, in pa poststrukturalistični sociologi, kdo točno so, to bomo govorili na naslednjih srečanjih, prožijo 6, bolj ali manj 6 kritik historičnemu materializmu in teh 6 kritik običajno marksisti, historični materialisti niso sprejeli na pravzaprav najboljši način, so se jim umikali, so jih zanikali a priori in podobno, malo kdo se jim je res, se je res soočil z njimi in bil intelektualno odgovoren in preučil, ali držijo, ali ne, zakaj ja in podobno. Teh 6 očitkov, o katerih bomo dosti podrobno tekom 3, 4 srečanj govorili, je naslednjih. Prvič imamo očitek ekonomskega redukcionizma. Ekonomski redukcionizem je preprosto, ne moram biti tukaj predolg, očitek, da marksizem pri svojih razlagah družbenega življenja vse zreducira na to sfero ekonomije, sfero lastninskih odnosov, sfero odnosov črpanja presežnega bogatstva. Vse, kulturo, ideologijo, politiko, vojaške spopade, vse vid zgor kot pasivni odsev ekonomske logike. V primeru kapitalizma, naprimer, tržne konkurence.
konkurence. Drugi očitek je očitek razrednega redukcionizma. Razredni redukcionizem, po analogiji z ekonomskim redukcionizmom, pomeni, da marksisti običajno pri svojih socioloških, politoloških raziskavah zreducirajo vse različne heterogene pisane politične boje, politične identitete na eno samca, to politično identiteto. To je identiteto razreda oziroma običajno delavskega razreda. Torej, ko govorijo o spolni neenakosti, o etnični diskriminaciji, o rasizmu in podobno, nekako ali to zapostavljajo, dajo na stran, rečejo, ja, to je tudi pomembno, ampak glavni je pa razred, ali pa poskušajo reči, da zdaj, kljub temu, da mogoče ni vse samo pasivni odsev razreda, pa vseeno tako rasizem kot etnična diskriminacija, kot spolna neenakost, niso samo prepleteni pojavi, ki so prepleteni z razredno identiteto in z razrednim izkoriščanjem, ampak so v zelo velikem pomenu izgrajeni z razrednim izkoriščanjem in z razredno identiteto. Tretji očitek je očitek funkcionalizma. O tem sem že govoril. To sploh Giddens je bil zelo znan po tem, da je Altiserju, jaz mislim, da upravičeno, učitev funkcionalizem in podal razloge, zakaj funkcionalistične razlage niso ustrezne. Ampak o tem bomo govorili. Četrti očitek je očitek metodološkega holizma. O tem smo spet govorili, tudi tu je Giddens tisti, ki je zelo znan, Giddens je Altiserja in nekatere druge marksiste kritiziral, da so metodološki holisti, da zreducirajo agensa na strukturo. Če pač v redu se Giddens tudi ne strinja z obratno redukcijo strukture na agensa, kot naredijo individualisti, pa pravi, da je prav tako narobe reducirati agensa na strukturo. Peti očitek je očitek teleologije, da je marksizem kot teorija zgodovine ali pa teorija družbene dinamike nasploh teleološka. To pomeni, da neupravičeno pripisuje nek naravni cilj, h kateremu družba stremi, namesto da bi rekla skladno, na primer, z darvinistično evolucijo, da ni nobenega cilja v naravi, čeprav se mogoče včasih kakšnemu naivnemu študentu biologije na začetku tako zdi. No in pa zadnji, šesti očitek je zelo povezan z očitkom teleologije in to je očitek tehnološkega determinizma. To je, da je marksizem pri svoji teoriji zgodovine tehnološko determinističen. Da pravi, da je družba preprosto neizbežno napredovanje razvoja tehnologije. Da vsaka družbena formacija, feudalizem, kapitalizem, socializem in tako naprej, je bolj tehnološko razvita in da nujno more na neki točki priti do transformacije ene družbe v drugo in ta druga more nujno biti bolj tehnološko napredna od prejšnje. Ok, to je zdaj glede četrtega srečanja. Peto srečanje, na petem srečanju bomo bolj podrobno predstavili prve tri očitke, oziroma prve štiri očitke. To je oba očitka redukcionizma, ekonomskega in razrednega, in potem še očitka funkcionalizma in holizma, pri čemer bomo v zvezi z redukcionizmom, sploh v zvezi z ekonomskim redukcionizmom, največ pozornosti posvečali vprašanju v zvezi s pojmom produkcijskega načina. To je, a je ta pojem produkcijskega načina, ki je ključen za marksiste, determinističen. Razpravljali bomo, bolj natančno rečeno, a drži, kot pravi na primer en drugač zelo znan nedeterminističen marksist, E.P. Thompson, zgodovinar, da morajo v, na primer, kapitalizmu, v kapitalističnem produkcijskem načinu, vse družbene prakse, vse družbene institucije, vse družbene ideologije izražati, vsaj na nek način izražati logiko, karkoli že je ta logika, logiko tega produkcijskega načina. To za čuda pravi E.P. Thompson v enem od svojih tekstov, pa če ne celo v tem svojem magnumu opusu o nastajanju delovskega razreda v Angliji, mislim, da, no, ampak v vsakem primeru, tudi Thompsonu, ki je res značilen, kot ponovat mu marksisti učitajo, da je premalo determinističen, mislim, da je voluntarist, ampak zanimivo, da tudi njemu uide, da v kapitalizmu morajo vse družbene institucije vsaj na nek način izražati logiko produkcijskega načina, verjetno misel z logiko produkcijskega načina na tržno konkurenco. O tem bomo razpravljali. In razpravljali bomo, da če to ne drži, kot jaz mislim, jaz ne verjamem, da to drži, kaj točno pol sploh mislimo s produkcijskim načinom. Kakšno ima potem sploh veljavo historični materializem, če ne predpostavlja takšne enostavne monokauzalnosti.
No, pomembno na tem srečanju, če bomo le imeli čas, bo tudi razumevanje razlike, upam, da bo to za marsikoga zanimivo, razlike med Weberovsko historično sociologijo na eni strani, ki je vzročno pluralna, ki vnaprej pravi, da ne moremo ničesar zreducirati na ekonomijo, niti na karkoli drugega in moramo vedno razmišljati o prepletu ekonomske sfere, politične sfere, vojaške sfere, ideološke sfere, nobena od teh nima razlagalnega primata, vse so med seboj prepletene in recipročno pogajajo druga druga. In pa na drugi strani historični materializmom, ki pripisuje nekakšen, kakšen bomo pa ugotavljali še, ampak nekakšen razlagalni in vzročni primat ekonomiji, kakorkoli že ekonomijo razumemo. Skratka, skušali bomo razumeti to razliko, kaj pravijo Weberovci in zakaj na eni strani in kaj pravijo marksisti na drugi strani in zakaj to pravijo. In za razumevanje te razlike bomo morali vedeti, kaj točno sploh mislimo z izrazom ekonomija. In kot bomo videli, je ta pojem ekonomije veliko širši, kot mislijo Weberovci in jaz mislim, da je en ključnih razlogov, zakaj oni očitajo marksizmu ekonomski redukcionizem, ravno to, ker sami ekonomijo razumejo na redukcionističen način. Šesto srečanje. Na šestem srečanju bomo govorili o tem, čemur bi jaz rekel spet sledeč nekaterim sociologom in marksistom, kanonska različica marksistične teorije zgodovine. Govorili bomo o tem, na eni strani, to je teorija zgodovine, ki jo najdemo v nemški ideologiji, Marksovi nemški in Engelsovi nemški ideologiji, ki jo najdemo v komunističnem manifestu, ki jo najdemo v delih Friedricha Engelsa, Georga Plehanova in podobnih teoretikih druge internacionale, skratka klasična teorija, marksistična teorija zgodovine, in pa na drugi strani o nekem bolj šipkejšem in po mojem mnenju ustreznejšem pojmovanju teorije zgodovine, ki se postavlja v nasprotju z to kanonsko različico historičnega materializma. Kot sem rekel, ta kanonska različica historičnega materializma izvira iz predvsem nemške ideologije, pa iz zelo znanega predgovora k eni od tudi do znanih Marksovih knjig iz leta 1859. Naslov te knjige je prispevek k kritiki politične ekonomije in on v tem predgovoru zelo slavno v par spovedih nakaže to kanonsko različico marksistične teorije zgodovine, ki jaz mislim, da jo moramo zavreči, ampak ki so jo potem v letih po Marksovi smrti popularizirali Karl Kautsky, Georg Plehanov, že omenjeni Friedrich Engels in ostali marksisti druge internacionale. Leta 1978, ko so že vsi mislili, da je seveda mrtva in da je ta različica teorije zgodovine primerna samo še za tiste dogmatične marksiste, ki jih v 80-ih ni bilo več veliko, je pa analitični filozof in analitični marksist Gerald Cohen to teorijo res sofisticiral. Mislim, je podal izjemno dovršen filozofski aparat in jo filozofsko utemeljil, jo skušal izpeljati s par začetnih premis zelo logično in analitično in govorili bomo tudi o tej njegovi najuspešnejši, ampak v zadnji analizi po mojem mnenju še vedno neuspešni formulaciji kanonske različice historičnega materializma. Kaj je, zelo na hitro, kanonska različica historičnega materializma pravi v jedru, da v vsakem produkcijskem načinu, feudalizmu, kapitalizmu, sužnjem lastništvu, produktivne sile so skupek tehnologije, strojev, skratka tist orodja, tisto, s čimer ljudje spreminjajo naravo, s čimer si pomagajo pri družbenem življenju. Te produktivne sile stalno napredujejo iz različnih razlogov. En je ta, da imajo ljudje interes, nad historični interes, da skušajo zmanjšati breme svojega dela, kar je mimo glede res, ampak ne vodi k temu sklepu, k kateremu misli Cohen, da vodi. No in te produktivne sile stalno napredujejo, se razvijajo in na neki točki nujno pridejo v konflikt z obstoječimi družbenimi produkcijskimi odnosi, to so odnosi, v katere ljudje vstopajo v vsaki družbi, da ustvarjajo svoje družbeno življenje. No in ko se ta konflikt zgodi, imamo razredni boj ali pa vsaj intenzifikacijo razrednega boja in razrešitev razrednega boja mora biti takšna, da favorizira bolj razvit produkcijski način. Na točki tega konflikta med na eni strani s tehnologijo, ki se razvija, na drugi strani produkcijskimi odnosi, ki stagnirajo, se more zgoditi to, da zmagajo ti razvijajoči se stroji, tehnologija in podobno. In da more biti naslednji produkcijski način bolj tehnološko razvit.
ta teorija zgodovine mimo grede je tako tehnološko deterministična kot teleološka, kar očitajo že prej omenjeni sociologi. Sedmo srečanje. Na sedmem srečanju bomo ponazorili z dvema zgodovinskima primeroma to drugo teorijo, oziroma drugo različico teorije, marksistične teorije zgodovine, ki je šibkejša, ki se odreka tehnološkemu determinizmu in teleologiji, in ponazorili jo bomo prvič na primeru tranzicije iz sužnje lastništva v feudalizem in drugič na primeru tranzicije iz feudalizma v kapitalizem. Pri tem bomo kritizirali mainstream zgodovinarje, mainstream zgodovinopisce, ki imajo svoje na eni strani komercializacijske modele in na drugi demografske, maltusovske modele, s katerimi poskušajo razložiti tranzicijo iz feudalizma v kapitalizem. Med drugim se tudi malo kateri marksist strinja z temi komercializacijskimi in maltusovskimi modeli, s komercializacijskim modelom zgodovine oziroma prehoda iz feudalizma v kapitalizem se na primer strinja Immanuel Wallerstein, Andre Gunder Frank in še nekaj nima podobnih marksistov. No, in mi bomo skušali pokazati, da ne samo, da ti ne veljajo, da velja nek drug model, ta šibkejša različica teorije zgodovine, ki poudarja pomen oziroma primat razrednega boja in ne pa konflikta med produktivnimi silami in produkcijskimi odnosi. In to bomo naredili zelo konkretno na primeru zatona Rimskega imperija. Zakaj je Rimski imperij v veliki meri zatonil oziroma začel zatanjati v tretjem stoletju in pa preučili bomo različne srednjeveške dinamike oziroma dinamike srednjeveških družb v 15., 16., 17., 18. stoletju. Torej, preučili bomo, kaj se je dogajalo v Angliji, Prusiji in Franciji v istem času in zakaj teh različnih dinamik v istem času ne morajo razložiti mainstream zgodovinari ali pa tudi marksisti, ki se sklicujejo na komercializacijske modele ali pa na maltusovske demografske modele. Kaj so komercializacijski in maltusovski modeli? Komercializacijski predstavljajo zgodovino kot napredovanje trgovalnih praks in tudi predstavljajo kapitalizem kot v bistvu intenzifikacijo trgovalnih praks. Kapitalizem je na nek proto semi način prisoten v vsaki trgovalni praksi, ko pa imamo dovolj veliko trgovalnih praks, ko se trgi dovolj razširijo, ko na primer meščanski trgovci v feudalizmu začnejo dovolj prodajati svojo robo, takrat pride do kapitalizma. No, medtem ko demografski oziroma maltusovski modeli poudarjajo pomen demografskih ciklov, ciklov odmeranja in rojevanja prebivalstva, vežejo to v primeru tranzicije iz feudalizma v kapitalizem seveda na kugo in skušajo razložiti na zelo tak tehničen način, brez sklicevanja na kakšne družbene mehanizme, prehod iz feudalizma v kapitalizem, torej zgolj na podlagi teh demografskih ciklov. Osmo srečanje bomo posvetili razpravi o marksovski teoriji razreda, oziroma temu, čemu bi lahko rekli marksovska teorija razreda. To je, po mojem mnenju, teorija razreda, ki je implicitno, deloma pa tudi izredno prisotna v delih Karla Marksa, pri čemer je seveda treba opomniti takoj, da Marks nikoli ni razvil teorije razredov. Tretji zvezek kapitala se slavno konča s poglavjem o razredih, kjer zelo tako dramatično Marks po 150 vrsticah odloži pero, kot je nekoč zapisal Louis Althusser, in nas pusti ravno na tisti točki, ko bi ga najbolj potreboval. Torej, kaj so ti razredi, o katerih govori in za katere govori, da si jih je sposodil od takšnih klasičnih političnih ekonomistov, kot sta Adam Smith in David Ricardo, ampak po njegovem mnenju sta tako Smith kot Ricardo neustrezno pojmovala te razrede, zato bo zdaj on to nam pokazal, pa nam potem ne, ker je umrl. Zato bomo mi poskušali razpravljati o teoriji razreda, ki bi jo Marx razvil, če bi bil živ, ali pa ki naravno sledi, neodvisno od tega, kar bi Marx rekel in kaj ne, iz
njegovega abstraktnega modela historičnega materializma in ki v vsakem primeru je skladna tako s teoretskimi kot empiričnimi, določenimi teoretskimi in empiričnimi dejstvi, ker na koncu seveda o uspešnosti teorije ne odločamo na podlagi tega, kako blizu Marksovih besed je bila ali pa kako daleč od Marksovih besed je bila, ampak neodvisno od tega, kaj je Marks rekel in kaj je ne. In glede marsičesa se je Marks hudomotu, če neš druzga, glede kam različice teorije zgodovine, ki jo je v nemški ideologiji predstavil z Engelsom. Govorili bomo torej o marksovski teoriji razreda. Tukaj nam bo zelo, zelo prav prišla, tako da bodte pozorni, tisti, ki bodo še hodili na srečanja. Zelo nam bo prav prišla metodološka razprava iz metodoloških, prvih metodoloških srečanj. Govorili bomo namreč ravno o mikrotemeljih razredne teorije in razrednega boja. To bo verjetno tisto, kar bo mnogo komu najbolj zanimivo. Govorili bomo o povezavi med agensom in med njegovim delovanjem in zavestjo na eni strani in razrednimi odnosi, strukturo, razredno strukturo, v katero je vpet. Govorili bomo o tem, kaj delavci, kaj lahko pričakujemo, da bojo delavci delali, glede na to, da so izkoriščeni, da so strukturno, sistemsko izkoriščeni, česa ne in podobno. In videli bomo, da obstaja, da lahko formuliramo teorijo, marksovsko teorijo razreda, po kateri lahko vidimo, da se delavci vsaj minimalno upirajo izkoriščanju, ki se mu priča, ravno zato, ker jih struktura, v katero so vpeti, navdaja z interesi za upiranje, s tem, ko jih sooča z oportunitetnimi stroški. To bo mal daljši argument, ki sem ga zdaj zelo jedrno predstavil, ampak kar odneste od tega je, da bomo skušali razložiti na zelo netendenciozen in na zelo jasen način, zakaj se delavci upirajo oziroma, rečemo tako, najlažje, zakaj drži Marksov aforizem iz komunističnega manifesta, da je zgodovina razrednih družb zgodovina razrednega boja. Zakaj razredni boj obstaja povsod, če tudi ni izrecen revolucionaren, to je redko kdaj, zakaj se delavci vedno upirajo izkoriščanju vsaj minimalno, oziroma, a je to sploh res, a se delavci upirajo izkoriščanju vsaj minimalno, če se ne, kaj to pomeni za marksizem, kaj to pomeni za politični projekt socializma, in pa, če se upirajo vsaj minimalno, kaj to pomeni, torej, če se upirajo minimalno, a to pomeni, da se bojo upirali tudi malo več kot minimalno, a to pomeni, da obstajajo kakšni razlogi, da bojo revolucionari postali sami od sebe in podobno. Verjetno vidite, kam tukaj pes taco moli. Potem na naslednjem srečanju bomo govorili o neposredni alternativi marksovski teoriji razreda, o teoriji, ki jo običajno sociologi zoprstavljajo tej po njihovem mnenju naivni teoriji razreda, ki jo predstavljajo Marks in marksisti, to je Weberovska teorija razreda. Eden boste dobili občutek in to ne bo tako napačen občutek tekom teh srečanj, da je zgodovina sociologije ali pa celo zgodovina marksizma boj med Weberovci in marksisti in v enem smislu je to res. Na tem srečanju, na tem devetem srečanju bomo zelo nazorno najprej preučili Weberovo izvorno teorijo razreda, kot jo predstavi v gospodarstvu in družbi, pa tudi v nekaterih drugih svojih zapisih, in se bomo zadržali tudi pri bolj sofisticiranih Weberovskih teorijah, sodobnih, neo-Weberovskih teorijah razreda, ki jih predstavljajo neo-Weberovski historični sociologi, ključni konkurenti marksistom, kot so Anthony Giddens, Teda Scott Spall, Walter Runciman, Michael Mann, Charles Tilly in podobni. To so ključni tekmeci v sociologiji in v zgodovino pisju, ključni tekmeci marksistov. Tako na ravni teorije zgodovine, kot na ravni teorije razredov. No in ugotovili bomo, ali pa skušali, jaz bom skušal pokazati, bomo videli, če se boste vi s tem strinjali, da obstajajo tri ključne razlike, vsaj tri ključne razlike med tema dvema teorijama razredov. Prvič, Weberovci vzamejo za definicijo razredov neenake tržne priložnosti. Ali pa, rečemo drugače, neenake dohodkovne diferenciale. Weberovci razvrščajo različne skupine agensov v različne razrede na podlagi tega, koliko zaslužijo te različne skupine agensov. Na drugi strani, marksisti oziroma historični materialisti razvrščajo skupine agensov v razrede na podlagi tega, ali so izkoriščeni ali ne. Tukaj moramo seveda definirati, kaj pomeni, kaj pomeni izkoriščanje. Moramo tudi potem bolj natančno povedati, kaj zdaj to. Sej, verjetno je marsikdo izkoriščen, ampak ni izkoriščen na enak način in podobno. O tem bomo govorili. No, ampak druga in prav tako pomembna razlika med obema teorijama je, če je ta prva zelo schematično rečeno bila, da se Weberovci osredotočajo na
trg in menjavo, ko definirajo razrede, marksisti pa na produkcijo in izkoriščanje, ko definirajo razrede, je druga razlika in ta sledi neposredno iz prve, ta, da Weberovci predstavljajo razrede kot nek tekoč kontinuum, kot res tako spektr razredov. Različni Weberovci so predstavili teorije, Weberovske teorije razredov, po katerih imamo, ne vem, 7, 11, 19 razredov in podobno, medtem ko marksisti so običajno zelo spet tako staromodno polarni. Običajno, vsaj na najvišji stopni splošnosti, marksisti govorijo o dveh razredih, o razredu kapitalistov in razredu delavcev. Ugotavljali bomo, a je to smiselno, a je to celo mogoče boljš kot to, kar nam ponujajo Weberovci s svojimi srednjimi razredi, pa višjimi srednjimi razredi, pa nižjimi srednjimi razredi, pa razredi plačanih delavcev, pa razredi nadzorniških delavcev, pa razredi modrovratniških delavcev, razredi belovratniških delavcev. Skratka, ugotavljali bomo, kaj je bolj primerno za raziskovanje, kakšne politične implikacije ima sta obe teoriji in pa tretjič, posvetili se bomo še tretji razliki in ta tudi sledi iz v bistvu prve in to je, da po Weberovcih razredi v predkapitalističnih družbah niso obstajali. Ali pa so obstajali, ampak niso imeli takšnega pomena, niso obstajali na takšen način kot v kapitalizmu, zato ker po Weberovcih v kapitalizmu sicer razredi obstajajo in so zelo pomembni v njihovi definiciji, ki je drugačna kot marksistična, ampak v predkapitalističnih družbah pa je po njihovem mnenju prevladoval status, so prevladovale kaste in podobno. O tem bomo govorili. Če seveda zanikamo, da so razredi obstajali v predkapitalističnih družbah, kot to storijo Weberovci, pa moramo jasno zanikati, da je razredni boj obstajal v predkapitalističnih družbah. Na ta način verjetno lahko vidite, kakšne teoretske in še bolj politične implikacije imajo različne teorije razredov. Ok, deseto srečanje in zdaj pa res samo še 5 minut, pa vam dam besedo tistih 20 minut, ki nam je ostalo in upam, da ne bo tako tudi na nadaljnih srečanjih. Na desetem srečanju bomo pogovarjali ravno o teh različnih umestnih slojih. Pogovarjali se bomo o različnih marksističnih teorijah razreda, ki skušajo razrešiti to dilema. Ok, sej se strinjamo, da obstajajo sami delavci pa kapitalisti, ker brez tega nimamo našega političnega projekta. Ampak vsem pa ne moramo zanikati, da obstaja velike razlike med delavci znotraj delavskega razreda. Torej, nekateri marksisti, kot so Giulielmo Carcedi, Eric Olin Wright, pa tudi Nikos Pulanca, sta strukturalist oziroma sledilec Louis Althusserja, so skušali razviti v 80-ih različne teorije, ki bi akomodirale, marksistične teorije, razreda, ki bi akomodirale samoumevno dejstvo, da ne moramo ostati samo na tej najvišji ravni splošnosti, da imamo kup milijarde delavcev, ampak da so tudi delavci notranje diferencirani, seveda, da se različno politično obnašajo, rečemo, akademski delavci, sploh profesori ali pa dekan in podobno, od delavcev, ki imajo bolj neprijetne službe in slabše plačene službe z manj družbenega prestiža, kot so, kaj pa jaz vem, čistilke ali pa smetari oziroma čistilci in smetarke. Tako da to je treba razrešiti, ne moramo tendenciozno in dogmatično ustrajati, da sam delavci pa kapitalisti obstajajo, to je mogoče res, ampak je truizem in to skušajo ti različni teoretiki, o katerih bomo govorili narediti in bomo se pogovarjali, kako uspešno so se soočili s tem problemom. Hkrati in če bo le nekaj časa, zdi se, da ga ne bo, če bojo tako srečanje odvijala, bomo govorili še o tej dilemi, zakaj delavci običajno, ne samo, da niso revolucionari, ne samo, da ne podpirajo socialističnih strank, ampak zakaj delavci običajno podpirajo desničarske stranke. Ali pa, če že ne podpirajo desničarskih strank, kar gotovo jih, pa podpirajo tudi, če neč druga, liberalne stranke. Zakaj so delavci tako redko revolucionari? Zakaj se tako redko, ko pride čas volitev, ravnajo revolucionarno? Zakaj je za Združeno levico glasovalo malo, rečemo, najbolj potlačenih, najbolj izkoriščenih delavcev, teh modrovratniških delavcev, in zakaj je veliko več belovratniških delavcev glasovalo za njih, torej delavcev recimo iz višjih pozicij v javnem sektorju. To so resni problemi.
No, in potem imamo še 11. zaključno srečanje, kot je že naslov tega srečanja, to bo zaključno srečanje, tako da upam, da bom čim manj govoril, ampak jasno ne moram, ne da bi vsaj malo govoril, zato bomo na hiter pogledali, kaj je marksovska, ali pa bi lahko bila, ker spet, Marks je redko kaj dokončal in tudi teorije države, ki bi jo moral in ki je obljubil, da jo bo dokončal, ni dokončal. Tako da bomo spet špekulirali v njegovem imenu, kaj bi bila marksovska teorija države, pri čemer bomo kritični do teh ključnih, dveh polarnih razprav v marksizmu, ki sta vladali marksizmu v prejšnjem stoletju. To sta na eni strani instrumentalistična teorija države, njen ključni zagovornik je na primer Ralph Miliband. To je teorija države, po kateri je država v kapitalizmu kapitalistična, torej nagnjena k interesom kapitala, zaradi tega, ker so jo ugrabili kapitalisti. Torej, ker običajno kapitalisti in njihovi podrepniki zasedajo mesta državnih menedžerjev, državnih upravljalcev. Na drugi strani, to je strukturalistična teorija države, kot so jo zagovarjali Louis Althusser, Nikos Poulantzas in podobni, pa država, pa nima nobene zveze dejstvo, da je država v kapitalizmu kapitalistična, s tem, da so jo ugrabili kapitalisti. Veliko krat je ne ugrabijo kapitalisti, pa je, trdijo strukturalisti, vseeno nagnjena k interesom kapitala. Zakaj je tako? Strukturalisti predlagajo strukturne razloge. Pravijo, da je država v kapitalizmu zaradi svojega strukturnega položaja vedno kapitalistična. Tudi če jo socialisti, kot so Meseci in ostali, zasedajo. Tako da bomo govorili o tem, kaj je s tema dvema dilemama med instrumentalistično in strukturalistično teorijo države in če anticipiramo odgovor, jaz mislim, da moramo ta oba pola združiti in da moramo nakazati več mehanizmov, ki zagotavljajo, da je država v kapitalizmu kapitalistična, pri čemer pa ne moramo, ko bomo govorili o strukturnem mehanizmu, ne moramo tega strukturnega mehanizma razlagati tako, kot ga Poulantzas in Althusser. To je preprosto, da rečemo, država v kapitalizmu je kapitalistična, je nagnjena kapitalističnim interesom, ker more biti. Ker če ne bi bila, bi kapitalizem propadil. Preprosto more imeti ideološke aparate, skozi katere reproducira docilno, krotko delovno silo. Če tega ne bi bilo tako, sploh kapitalizem ne bi obstajal. To je mogoče na neki banalni ravni res, ampak to ne razloži ničesar. Zato bomo poskušali onkraj teh schematičnih razlag. Zdaj pa jaz končno utihnem in tistih zadnjih 10-15 minut bomo malo povlekli. Dejte prosim vi komentirati ali to, kar sem zdaj povedal, ali pa še kakšno tehnična vprašanja izpostaviti. Jaz pa sam še opozarjam, da tisti, ki nimate Facebooka in ki ne boste brali, če se bom odločil, da se znam literature pošiljam res v dogodek na Facebooku, tisti, ki imate samo maile, pridite zdaj do mene, pa si jih bom jaz tukaj zapisal. Se verjetno vas je sam kakšnih 10-15, nažalost imamo vsi drugi Facebook, tako da s tem zaključujem. Zdaj pa prosim, kar roke gor in sprašujte. Ja, eno vprašanje. Ja. Kakšna je korelacija med metodološkim individualizmom proti, da se pravi, ste govorili o metodološkim... Kar tikat. Pa med, recimo, med staro debato med liberalci pa komunitaristi. Ja, je, gotovo je tukaj velika povezava. Zdaj, jaz bi, če nihče drug nima nobenega vprašanja, mogoče odgovoril na to, drugač pa dajmo se raj o tem naslednjič pogovarjati, ko bomo ravno to tudi temo, hvala, da si me spomnil, načel in nočem že zdaj vsega povedati, ker pol bo naslednjič moral biti tih. Tako da, če imaš še kdo kakšno tehnično vprašanje najprej, pa bomo pol na vsebinska prišli, pa dejte res vsebinska med zelo splošna, preprosto zato, ker ni velik časa. Hvala, drugač, za to vprašanje. Še kdo, kakšno tehnično vprašanje? A je kul, da pošiljam seznam literature na dogodek od Facebooka, pa je kul, da pošiljam samo seznam, a bi radi PDF-je? A bi lahko PDF-je. Po mojem je lažje, če poviš ti to čas, kakor če 50 let izbudi. Drži. Prav, bom PDF-je. Jaz predlagam, da drugač delovni odbor za izobraževanje v Istri pripravi, paš PDF-je, pa ti paš pripravi, to bom naredil. Z veseljem? Bandle, pa pač. Cool. Pa potem vi mene kontaktirate, če sem te našel, pa ok. Hvala, Iskra. Jaka? Nač, ok. Še kdo? Kakšno tehnično vprašanje? Ja, tamle? Kaj se da predavanje, slučajno ti zapisana, ker na primer jaz četrtek nemam čas, to jih pišem. Zapisana, bojo posneta. Tako video posneta, kot kar zvočni posnetek bo.
To bo, Jan? Na naši spletni strani bomo linkali. Bomo linkali tudi v Facebook dogodek, pa na spletni strani bo, pa če nimaš Facebooka, prid sem, pa daj mail, pa ti bom ekstra poslal na to, da boš... Na... Še kdo? Seznam za maile? A imaš kakšen kuli, ki bi ga bila pripravljena žrtovati? Čak, si bi jaz moral priti pripravljen. In sem. Evo, ne gre tole okol. Takole. Ok, še kakšno tehnično vprašanje? Če ne, potem dejte prosim tisti, ki nimate maila, razen če kakšno vsebinsko vprašanje, dejte se prosim tjale gore podpisati, da vas bomo obveščali. In kot sem rekel, naslednje srečanje je čez 9 dni, ne čez 7, in samo enkrat se bomo v četrtek dobili, to je naslednjič, 13. novembra, ista ura, isti kraj. Če sem pa kaj ful hudo po failu, kar obstaja možnost, bom pa nekak vas vse obvestil. No? Ampak mislim, da je tako to. Hvala. Pa hvala za tole, ampak pol na naslednjih srečanjih nikakor ne bomo ploskali.